Najglasnejša, praktično najglasnejša, no op F22 Raptorju, ki ga danes tudi ne bomo videli, ker so borbeni kaj tiče. Ja, res je, Gripen pa, Gripen že rula! To je ekstremno, uživajte! Ampak ta prehod iz počasnega v hiperlet, to je tisto.
Poslala od slovenske publike, prav bi bilo, da bo tudi njih pomahalo v pozdravu.